Lepo pozdravljeni v oddaji 100% KUL z Renom. Danes je z nami duhovni šepetalec in raziskovalec nezemljanov, gospod Matjaž Obranovič. Koliko svetlobnih let je staro vesolje? Vesolje nima ne začetka, ne konca in je to samo naš termin. Pred 5 leti so znanstveniki govorili, ampak se pravi, ta naša znanost je lažna, da je naša galaksija Mlečna cesta 100 000 let ima v premeru. No, jaz sem dobil podatek od Unigorta pravih, 150 000 let, svetlobni, pa ti se ne boš tako zmotiti. Zdaj, eni ljudje mislijo, da vesolje sploh ne obstaja in jaz jim pol rečem, v redu sem, ki so pol pa posneli Vojno zvezd. Sej ne, da bi bil tako naiven, da bi mislil, da so jo dejansko posneli v neki drugi galaksiji, tako kot piše na začetku filma. Sem verjetno so pa posneli tik nad Zemljo, pa kamero obrnili v drugo smer, tako da je bila Zemlja za kamermanom pa za toncem. To je ta zeleni zid odzadaj, ampak v bistvu je to, da spet zvezdne steze, pa tudi Vojna zvezd, to so dokumentarci dobesedno. Ljudje, ki so imeli stik z nezemljani, pravijo, da nezemljana v bistvu zelo težko srečaš. Ko on zavoha, začuti človeka, se raj umakne. Je res. Razen, če prideš med vesoljko pa njene mladiče, pol zna biti baje pa tudi zelo agresivna. Mislim, da je bil Kirtland Air Force Base v Navadi in tam so bili prisotni visoki sivi. Sivi, ampak beli, dejansko oni so beli, imajo bele lasti, ampak kožo bolj tako sivo. Izredno zaščitniški do svojih otrok, do žena, in kjerkoli se jih je dotaknil, so ga ubili. Niso bili sovražni, ampak imeli so tako krhke kosti, da bi ga dobesedno polomil. Črna luknja, zdaj sliši se dosti vulgarno, ampak ni, Za kakšen pojav pravzaprav gre? V črni luknji samo pride do singularnosti. In ene črne luknje imajo vstopne točke, ene pa izstopne.